lahko rečemo 25 ur na prežit, najprej za pravico, da Slovenija trenutno vodi in pa vodi pa tudi v prostupljen občino dr. Peter Verliča vedno, ki je danes tudi na prireditvi Minibus veselja, ki se pa je danes preselil na drugo lokacijo. Najprej pa seveda en dober dan županu dr. Petru Verliču na telefonsko zvezo. Dober dan, lep pozdrav izpred osnovne šole Brinje, tukaj pred športno dvorano pri skate parku. Tako lepo, toplo, sončno, dopoldne se obeta. In tudi danes je minibus veselja, vse so morda zapeljali krok ali dva, ali Minibus je lepo parkiran pred športno dvorano in čaka vse mlade in malo starejše, da se pridejo igrat. Namreč ni računalnikov, ni računalniških igric, ampak tiste take, kot smo se jih včasih znali igrati. Kakor vem, bo tudi nekaj kuhanja, kuharskih spretnosti, ampak ta dogodek, ki je pa danes, je pa čista taka simbolična otvoritev skate parka, ki je bil prenovljen že lansko leto, nekje v višini 25 tisoč evrov so bili ti stroški, kar pomeni, da je v teh 10 letih dodobra služil svojemu namenu, da je bilo potrebno malo obnoviti te klančine in kar je pa za mene presenečenje, takrat so šli z rolkami po teh klančinah, danes pa vidim, da je hit skirojčki, da se skiroji, tukaj fantje in dekleta spuščajo. No, jaz sem se pa sam spomnil, da sem bil prvič na skirci, ne boste verjeli, pred 55 leti. Zdaj pa zračunajte, koliko sem star. Ne, tega pa sigurno ne bom napravil. Bom pa z veseljem pogledal tele mlade spretneže, kako si nikakor privoščijo take vragulije, da je res luštan gledat. Tako da vsi mladi skircem, dobrodošli sem, skate park je odprt. Drugače bo gospod Verlič, bilo je pa zanimivo potem videti vas na rolk, oziroma skateu, da nas je uvnico kakupar, ki Ja, veste kaj, ne vem, če bi to, ne vem, koliko bi prodali teh grosuperskih odmevov s tako naslovnico, saj se hecam. Bomo prepustili mlajšim. To bi bilo to krvojna številka, ne? Ja, tako je. Ja, verjamem, da se bodo mladi danes zabavali na tvorici skate parka in na sreda ostalih športih, ki še pripravljajo. Jaz do 13. ure bo prav gotovo Sigurno bom šel mečken pogledat, ker je to pač ta prijeten evropski projekt. Minibus se seli iz lokacije na lokacijo, obiskal bo vse osnovne šole, vsa igrišča, tako da bo še vedno priložnost za tiste, da mečken pridejo pogledat starši z otroci, kaj se dogaja. Tako da vabljeni vsako soboto dopoldan. Hvala lepa, župan dr. Peter Verlič, za tale kratek pogovor in uživajte vi in pa seveda vsi, ki so trenutno v športnem parku Brinje. Tako je, hvala lepa tudi vam, srečno.